delamo gajbice. Šel sem delat najbolj možno pocen stvar, kar jih lahko dobiš v trgovini. Sam jaz to nucam po meri, ne. Saj veste, za krompir, papriko, pa take zadeve v stanovaj noter, ne. Prvo sem pohoblo po eni, potem sem se vse obrnil pa po drugi strani. Poglej ga lepotana. Potem sem študiral, da bi bilo fajn, če bi še nažagal stranske nosilce, ne. Tule na sekularju pa sem jih prežagal na pol. Treba je bilo še jih po straneh, zato ker nisem šel čez polovico, ker bi mi lahko zakajljali ali pa vrgli nazaj v glavo, ne. Safety is number one priority. Late sem požagal še po polovici, sam sem imel tek skrhano žago, da mi je mogel priti ate pomagati tišati. Pol pa sem late nažagal še na končno mero. Je pa res, da sem bil že malo žejen, pa sem imel srečo, da je ta mlad pir prinesel. Zdaj pa akcija.